Moški se boste strinjali, da nas v mladosti večina sanja o športnih avtomobilih. Ker so pač športni. Ampak potem postanemo starejši, imamo družine in športnost je treba zamenjati z uporabnostjo, da lahko v avto spravimo vse vozičke, torbe in ostalo kramo. Marsikdo se oddaja in kupi enoprostornika, ne pa vsi. In zato obstajajo športne različice čisto običajnih avtomobilov. Recimo takšen Subaru WRX STI. Včasih Impreza, sedaj pa samo še Subaru WRX STI. Tole je namreč avtomobil, ki ima dovolj prostora, je relativno udoben, dovolj enostaven in lahkoten, da bi ga lahko vozila tudi moja žena, predvsem pa tako zanimiv in hiter, da bi zanj prodal ledvica. No, je verjetno malo pretiravam. Ampak v 20 letih si je ta avtomobil zgradil toliko dirkaškega ugleda, da ob besedi Impreza nihče več ne pomisli na tisto z 1,5-litrskim motorjem pod pokrovom, samo na to zverino. In to pomeni veliko. Ker je tole nova generacija, je seveda zunanjost čisto drugačna. Najpomembnejše razlike, sprednje steklo je bistveno bolj položno, zato je preglednost boljša, tudi zaradi tega, ker so ogledala sedaj na vratih. In če kdo meni, da zaradi tistega ogromnega spoilerja tam zadaj slabo vidim nazaj, je tako visok, da se praktično vse vidi. In tudi tile sedeži so super, zelo udobni, hkrati pa lepo objamejo hrbet. Še vedno pa je tehnika tista, ki me je najbolj prepričala in bo tudi vas. Zato je dejansko največ sprememb ravno v podkožju. Krmilni mehanizem je hidravlični, samo pri STI-ju, ostali imajo električnega in je sedaj bistveno bolj direkten, kar se predvsem pozna pri takih zaprtih ovinkih, ko ga je treba obrniti bistveno manj. Ne vem, zakaj že prej ni bil tak. In karoserija je 40% bolj vzvojno čvrsta, sprednje in zadnje vzmetenje pa sta tudi trša. Pač podatki, občutki pa. Tako dobro uravnotežene karoserije nima praktično noben avtomobil. Da lahko sredi ovinka tako enostavno popravljam smer in s tem dejansko nagajam avtomobilu, pa je vse skupaj še vedno zelo pod kontrolo. To je nekaj neverjetnega. To je res znak vrhunske uglašenosti. Volan je sicer dokaj težak in menjalnik zelo mehanski, ker čutim, kako se zobniki premikajo, ampak nista preveč naporna za običajno vožnjo. Malo pa bo za oprat. V glavnem, spoiler oziroma šank poskrbi za ne vem koliko pritiska klom, ampak itak vsi vemo, da je najbolj pomemben samo zaradi wow učinka. Brez tegale bi si Subarujevi fanatiki spulili vse lase in menda so to pri prejšnji kombi limuzini tudi storili in potem je imel Subaru popravni izpit. Še malce lahko dan tle gor. Se nisem lačen. Če nisi na cesti, ampak na takšnem makadamu, ki sem ga čisto slučajno našel, je WRX STI stroj, s katerim se hočeš peljati. Športniki tipa Golf R, A45 AMG in tako naprej so sicer hitri na cesti, takoj ko pa pridemo do snega, blata, ledu in tako naprej, pa pogorijo na celi črt. Veste, kaj naredi WRX STI? Bam! In gre naprej. Edina stvar, ki vsaj malo razočara, je motor. Pa še to samo zaradi dejstva, ker je od leta 2008 praktično nespremenjen. To pa je tudi vse, kar je z njim narobe. Kdor meni, da ima danes okrog 300 konjev že vsak malce bolj športen avtomobil, tega ni peljal, ker niti enkrat ne potrebujem več moči. Je pa res, da v spodnjem režimu vrtljaja avtomobil ni posebej živahen. Vsaj do 3000 vrtljaja je treba prilesti, potem pa fino potegne. Ampak kot rečeno, 300 konjev je več kot dovolj. Potem pa še zvok, 10 let stare Impreze imajo seveda bolj izrazitega, bolj grgrajo, ampak tudi s tem ni čisto nič narobe. Ena super stvar je še tole nastavljanje pogona med sprednjo in zadnjo osjo. 3 zapore ima avtomobil in v osnovi gre dobrih 40% pogona na sprednjo in slabih 60% na zadnjo os. Sam imam raje več pogona zadaj, ker ne maram podkrmiljenja in če že veliko raje lovim zadek. Na ta način je nos bistveno bolj razbremenjen in tudi lepše zagrize v ovinek, zadek pa tudi neverjetno sledi zavoju.
Potem pa še odzivnost stopalke za plin. Na Sport imam Sport Sharp, se mi zdi dejansko za cesto že preveč naporen, ker je na vsak milimetrski premik noge stopalka tako zelo občutljiva za na stezo, Sport pa za na cesto. Še ena novost je Torque Vectoring, ta izraz poznamo že iz Fordov. Dejansko gre za to, da ABS sistem pomaga pri zaviranju sprednjega zunanjega kolesa v zavoju, zaradi česar potem nos lepše potegne ovinek in seveda zraven pomaga še zapora. Tako cesto in tak avto bi imel kar doma. Zakaj je VRX STI tako zelo priljubljen in ima toliko fanatikov, sploh ni težko ugotoviti. Tako enostavnega in hkrati tako hitrega avtomobila ne boste našli drugje. In tudi tako uporabnega ne. Žena se bo z njim lahko vozila po nakupih, ker ima dovolj prostora. Vi se boste poleti preganjali po takih cestah, pozimi pa po kakšni cesti na smučišče. Več kot bo snega, bolj bo zanimivo. Samo eno težavo ima. Ceno. Kdo ve, po koliko odkupujejo ledvice